Studio Krog, Krog je kratica za krožno gospodarstvo, je projekt, ki odpira nove dimenzije na področju ravnanja odpadkov oziroma krožne rabe virov. Projekt Studio krožnega gospodarstva že v osnovi pove, da gre za studio, kjer prikazujemo možnosti ponovne uporabe. Krožno gospodarstvo. Mogoče včasih se sliši to, to se mene ne tiče, ampak vsi smo vpleteni v gospodarski sistem razmišljanja. Nenazadnje vse, kar nosimo, uporabljamo, je z nami, je bilo proizvedeno na nek način in s tem projektom ozaveščamo o tem, da prekratka uporaba virov izdelkov pripelje do pretirane rabe seveda osnovnih materialov. Vidimo, da že aprila porabimo vse vire naravne, ki so razpoložljivi. V našem slovenskem merilu je to zelo zgodaj, kajti od maja dalje živimo na račun zadolževanja planeta. In če se zavedamo podnebnih sprememb, vseh težav, ki so povezane s pretirano rabo virov, potem je jasno, da ne smemo izdelkov uporabljati linearno, se pravi, kupimo, kratek čas uporabimo, zavržemo, ampak jih moramo vrniti nazaj. In studio krožnega gospodarstva kot Studio Krog uči o tem, da lahko, če se seveda malo zavedamo teh možnosti, bistveno zmanjšamo količino odpadkov in kar je pomembno, Norveški sklad, ki financira ta projekt, verjame tudi v projekt, da bomo množico ljudi pri tem, ko jih bomo spremenili v razmišljanju, opogumili za drugačen način življenja. Ta način življenja je bolj kvaliteten, kajti uporabljamo izdelke dlje časa, znamo jih dati popraviti, znamo obiskati centre, ki to delajo, popravljajo, urejajo. Torej, vstopimo v neko drugo lokalno okolje servisnih dejavnosti, istočasno pa, kar je pomembno, da na ta način poskrbimo, da varujemo vodo, energijo, surovine in pospešujemo zelena delovna mesta. Izvajalci so projekt zasnovali tako, da bodo ciljne skupine spremljale preobrazbo odpadkov v funkcionalno rabo. K sodelovanju so povabili občine, arhitekte in oblikovalce, gradbena in druga podjetja, organizacije s področja ravnanja z odpadki in krožne rabe virov. Nagovarjajo izobraževalne ustanove, nevladne organizacije in tudi različne odločevalce na nacionalni ravni. Sam projekt v osnovi je nekaj, kar nadgrajuje tudi dejavnost centra ponovne uporabe ob sodelovanju norveškega partnerja Fonix, pa slovenskih partnerjev Bistra Ptuj kot vodilni partner, potem je komunalno podjetje OKP Rogaška Slatina in pa raziskovalno-razvojni center tukaj v Ormožu. Mi vsi prispevamo k temu, da se zavedamo, da lahko s tem ozaveščanjem v praksi, torej z dokazom, da lahko vire uporabljamo krožno, bistveno spremenimo sistem razmišljanja. Vsled tega, da podnebne spremembe povzročajo cel kup raznih težav, ki smo jim priča tudi v Sloveniji, na ta način naslavljamo možnost, da se v praksi ljudje seznanijo, kako neko stvar znova uporabiti in na kakšen način tudi doma spremeniti življenjski vzorec. Ker sam projekt naslavlja 6 tematskih področij, 2 kontejnerja, ladijska in pa 4 v Rogaški Slatini, predstavljajo globalni vidik zavedanja, kako zelo smo prepleteni s tem, kaj pravzaprav nastaja, lahko rečemo, na drugih koncih sveta in je pripeljano sem. Namreč Studio krožnega gospodarstva v osnovi prehaja en korak nazaj od tistih problemov, ki jih marsikdo ne vidi, prepolna skladišča, potem različne težave, ki se pojavljajo z odpadnimi kontejnerji, da ne govorimo o pristaniščih, ki so polna zavrženih ladijskih kontejnerjev. Seveda, mnogokateri je uporabljen samo enkrat, kajti njegova vožnja nazaj stane preveč. In mi smo ta izziv v Slovenskih Konjicah in v Rogaški Slatini izkoristili, da smo nabavili preko projekta 6 kontejnerjev. Ladijski kontejner že v osnovi s to svojo strukturo in glomaznostjo kaže na neko količino neke robe, ki se pretovori, in so dejansko velike količine izdelkov, ki se uvažajo in se ne zavedamo, od kod pridejo. Torej, ta kontejner simbolizira to globalizacijo in ker je sedaj to inovativen projekt, mi dokažemo, da lahko tudi ta ladijski kontejner s preobrazbo, tako kot delamo v okviru centra ponovne uporabe, se pravi s ponovno uporabo, z redizajnom, z industrijsko simbiozo, spremenimo v bivališča, v različne funkcijske uporabe pisarn, turistične namene ali pa take showroome in da na ta način pokažemo, da ne rabimo nič novega. Torej, mi dejansko vse, kar uporabimo rabljeno. Zdaj smo ravno v fazi izdelave zelene strehe, kajti vsi ti kontejnerji ladijski bodo imeli tudi zeleno streho,
za divje opraševalce, ker na ta način bomo tudi povečali možnost potem samega razumevanja, sodelovanja seveda narave z globalizacijo, v kateri smo. Istočasno se zdaj delajo tudi izrezi za okna, vrata, torej stavbno pohištvo, po metodi zopet krožne rabe, se pravi, nekdo zavrže, potem mi to uporabimo. Potem pa seveda sledi opremljanje, od znotraj pride izolacija iz odpadnega tekstila, vsi smo oblečeni v tekstil, na ta način tudi dokažemo, da oblačila, tista, ki se ne prodajo, ki ne grejo v sekundarno uporabo, lahko tudi uporabimo kot odpaden tekstil za izolacijo. Mogoče novo, ampak čeprav se to v svetu uporablja in vsak se bo lahko dotaknil te izolacije, ker bodo en del stene tudi odprte, tako da se vidi, torej oblečeni, izolirani kontejnerji. Zraven pride potem namestitev solarnega sistema in vetrnega, tako da pride samooskrbni sistem in pa lovljenje deževnice. Zdaj, sam izgled teh kontejnerjev je v Rogaški Slatini nekako bolj taki industrijski, ker je to industrijska cona, v Slovenskih Konjicah pa čisto domač zelen dizajn, tako kot stare hiše s podaljšano streho, in na ta način dokažemo, da če mi en tak kontejner, ki je v bistvu že standardizirana bivalna enota, samo od znotraj oskrbimo, mi ne rabimo gradnje, kajti gradbeništvo ima kar 38% odpadkov, ki niso reciklabilni. In tukaj naslavljamo ta težav odpravljanja posledic, torej nastanka odpadkov, da sploh ne nastanejo, ne gradimo nekaj novega, ker to že obstaja, po drugi strani pa spodbudimo ta vidik arhitekture, ekodizajna. Torej, važno je, da mi damo odpadku dizajn, damo mu neko lepoto, damo mu neko kreativnost. In imamo v Sloveniji cel kup oblikovalcev, arhitektov, ki bi lahko to veliko bolj vključili, ampak se to preprosto pozabi. Torej, tako kot so pozabljena popravila, je pozabljeno, da je mogoče nek izdelek, ne vem, 200 let staro omaro ali pa neki regal, ponovno vključiti, da pa ne govorimo o rednih izdelkih, ki se v ogromnih količinah pojavljajo in se jih tudi da vključiti, bodisi v dizajn, bodisi v neko obliko ponovne uporabe. In ker to premalo nasploh tudi odločevalci vključujejo, tega preprosto ni. In naš prispevek je tudi k spremembi zakonodaje na tem področju, da si bo nekdo lahko tudi naredil eno majhno hiško, tako rekoč, torej iz odpadkov, če tako rečemo, za minimalni denar, kvadratni meter vas stane tam nekje 200-300 evrov. In ste opremljeni z vsem. Se pravi, to je pa zdaj tisto, kar lahko zopet vrne življenje nazaj, bodisi na podeželje, bodisi v bolj odročne kraje, da ni ta pritisk v glavno mesto, pa iskanje stanovanj, zakaj ne bi obrnili smer, pa na ta način podkrepili tudi to sooskrbo, se pravi, zraven visoke grede, poleg tega samooskrbnega sistema z energijo, tudi za prehrano in vrniti življenju nek smisel, vrednote, obenem pa srečo, kvaliteto življenja je smisel tega projekta, ki naslavlja torej krožno rabo virov z našim razmišljanjem nazaj, ki vrne potem seveda tudi istočasno kvaliteto življenja s tem, da smo bolj kreativni, ustvarjalni in nenazadnje zelena delovna mesta ostanejo tukaj, ker je pa še zelo pomembno, če mi finančno gledamo, krožno gospodarstvo sploh ni samo kategorija nekega gospodarskega sistema, ampak je tudi socialni vidik in pa seveda vezano iz ekonomije. Če mi preračunamo, da mi, če vložimo delo, to stane nek X, je to ceneje, kot da opravljamo potem s posledicami, ki nastanejo zaradi neracionalne rabe virov, tako kot se srečujemo zdaj, podnebne spremembe, poplave, samo vremenski vplivi, torej, ki imajo grozne, milijonske, milijardne posledice. To stane vse skupaj bistveno več, kot da bi mi preprečili, torej s tako krožno rabo virov in pa z lokalnimi delovnimi mesti, ki bi to kvaliteto življenja potem tudi vrnile. In to zavedanje, da moramo spremeniti to, kaj se ne splača, kaj je ceneje. Torej, to, da je nekaj ceneje, pomeni na dolg rok na eni strani ceneje zato, ker mi že torej aprila porabimo vse vire in pa seveda izkoriščena delovna sila, vemo, kje se delajo izdelki, vemo, na kakšen način, če vzamemo sam industrijo tekstila, ki spada tudi med najbolj, kar se tiče samega vidika onesnaževanja, obremenjujoče, potem nam je jasno, da moramo nekaj spremeniti. Projekt Studio Krog je dvoletni projekt, vreden dobrih 770 tisoč evrov in je sofinanciran s sredstvi norveškega finančnega mehanizma. Pilotna ureditev 6 kontejnerjev po vzoru Norvežanov predstavlja nadgradnjo krožnega gospodarstva v Sloveniji. Kajti kljub temu, da krožno gospodarstvo predstavlja prednostno usmeritev v Sloveniji, se še vedno daje prednost novogradnjam in novi opremi.
Projekt pa bo gotovo nova spodbuda dobrodošlemu krožnemu pristopu k rabi virov.